Lep pozdrav, ker veliko vprašanj je bilo na temo srca zadnje čase, če je normalno, da vam srce udarja oziroma da imate palpilacije oziroma če je normalno, da imate zelo visok utrip. Pri naši bolezni, se pravi, sploh če imate mialgični encefalomelitis ali pa tudi fibromialgijo, je možnih več stvari, ki so zelo pogoste spremljevalke naše bolezni. En od najbolj pogostih spremljevalcev je posturalna ortostatska tahikardija. Na to zdravniki pravzaprav zelo malokrat pomislijo, da vi imate, ker ni tako zelo pogosta stvar. In sicer pri njej je značilno, da imate zelo visok utrip. Sploh je pa velika razlika, kadar vstanete, napram temu, kakšen je bil utrip, ko ležite. Se pravi, ko vi ležite, imate utrip normalen, potem pa vstanete, pa utrip podivja. Zakaj do tega pride? Navadno, to sicer razlagajo, da je vznemirjen živčni sistem, da je to disavtonomija, da telo narobe reagira, ampak jaz se pa sprašujem, če je to možno povezano z našimi razširjenimi žilami, ker če je žila razširjena in se ne stiska dobro, ne stisne žile, sploh kadar je utrujena, takrat sploh ne stisne žile, ne potisne krvi gor proti glavi in seveda vam se vrti. Sploh ko vstanete, se vam hudo zvrti, imate občutek, da boste padli skupaj. Hkrati vam pa nabije utrip, zelo visok utrip dobite, ker želi srce to nekako kompenzirati. Ali to imate ali ne, se prepričate na testu avtonomnega živčevja, to je test z nagibno mizo, lahko imate tudi ortostatsko intoleranco ali pa kaj drugega, ampak če imate tahikardijo, je to zelo za raziskati, to je ena od možnosti. Druga možnost je, da imate kaj narobe s ščitnico, tudi ščitnica to rada povzroča tahikardije. Tretja, tole razište, to omenite vaši zdravnici, ne vas pošle naprej na preiskave. Tretja možnost je, da vam kakšna zaklopka pušča. Če imate recimo Ehlers-Danlos ali pa hipermobilni sindrom, je možno, da imate tudi kakšno drugo bolezen vezivnega tkiva in v tem primeru začnejo zaklopke puščati. Ni problem to, da vam recimo zaklopka malo pušča, ker s tem normalno živite. Problem je, da se vam te poškodbe večajo. Naprimer, jaz sem imela prirojen prolaps mitralke, ampak zdaj mi pa rahlo puščajo 3 zaklopke. Te poškodbe se potem večajo, ker starostjo vezivno tkivo je še slabše, kot je bilo prej in še manj se stisne, in zato začnejo zaklopke puščati. In če vam zaklopka pušča, so zelo radi spremljevalci tahikardije. Potem je pa možno, da vam srce nabija tudi, sploh če imate recimo zraven občutek, da vas bo zadušil, da imate skalo na prsih. Če to pride in gre, tako kot kakšen krč, je zelo možno, da tudi je krč, da imate vi krč glavne arterije, vazospazem se temu reče, in tega vam na nobeni mašini ne bojo odkrili, ker vas ne dobijo ravno takrat, ko vi ta krč imate. Ker ko ga nimate več, vam naprave nimajo kaj zmeriti, razen če je bil krč tako močan, tako dolg, da vam je napravil poškodbo. V tem primeru vam, ali pa da vam delajo provokativni test, pa da ravno tam vaše srce odreagira. Potem je še ena zelo, zelo pogosta spremljevalka, ki je še težje odkrita, to je pa mikrovaskularna disfunkcija, endotelijska disfunkcija, se pravi, če imate vi velik intoleranc ali pa, lahko bi imeli tudi čist klasične znake, naprimer, da bi imeli zamašene žile, ampak navadno to ni od tega, navadno je od hudih vnetij, neprestanih vnetij, navadno so pri nas, ki imamo diagnosticirano fibromialgijo, ta vnetja od manjka encimov. Nekaj vam telo ne presnavlja, vam ne razgrajuje in vse te stvari ostajajo v žilah, delajo vnetja in zaradi vnetij vam ne presnavlja kisika. Če vam ta kisik ne pride v dovoljšni meri v srce, lahko ste tudi tik pred infarktom. Pri meni se je to zgodilo, poznajo tudi marsikatere, ki so od tega tudi prav imeli infarkt. V tem primeru se vam takrat, ko je res tako huda situacija, poviša troponin,
včasih Didimer, kadar gre bolj za strtke, predvsem pa imate spremenjen EKG. Problem je, da če ste enkrat imeli spremenjen EKG, da če ga imate drugič, bojo rekli, da je to za vas normalno. Ni normalno, to nakazuje, da ena pot ne dela, kar ni problematično, da vi s tem ne bi mogli živeti. Problematično je, če se vam te stvari ponavljajo, ne? Se pravi, vi imate stalno vnetje v žilah, stalno se vam te poti, kjer je pot kisikova, ne bom rekla, so ovirane, vi imate stalno skalo na prsih, občutek, da ne morete dihati, strašen ste zadihani, ko nekam greste po stopnicah, meni se je to začelo najprej kazati na stopnicah, jaz do prvega nadstropja nisem normalno prišla, pa sem bila stara komaj 40, s tem, da sem bila v bistvu športnica, kako ne rečem, celo življenje sem ogromno migala. Tako da, če imate neke take znake, kakršnekoli se pejte pokazati, pri mikrovaskularni disfunkciji jo je zelo težko diagnosticirati, zmeri me sprašujete, kako se diagnosticira. Diagnosticira se po kliničnih znakih in šele takrat, ker res take hude poškodbe naredi na telesu, včasih tudi ishemije, se pa da diagnosticirati včasih s scintigrafijo, se pravi, če greste na scintigrafijo pred obremenitvijo in po obremenitvi, se včasih te tipične zgostitve tam tudi vidijo, ampak vse te stvari morate vi zdravniku namigati, ker če greste na osnovne teste, več ali manj vam ne bo pokazalo nič. Ustrajte, pejte nazaj k drugemu kardiologu, tretjemu, po drugo, tretje mnenje, katerokoli ali pa 17. Če imate vi tahikardije, to ni v redu. Še nekaj vam bom zraven povedala, če imate slučajno intolerance in dejansko posposturalno ortostatsko tahikardijo, jaz ko spremljam te tuje grupe, beta blokerji še upočasnijo to presnovo, res da znižajo pritiska, ker se vam včasih ob tem poviša, pa nekateri beta blokerji uravnavajo utrip, da nimate tazga utripa, ampak presnovo imate pa slabšo in na dolgi rok ne pomagajo, tako pravijo skupine, jaz nisem zdravnika, vi poslušajte zdravnika, jaz vam samo govorim o izkušnjah našega društva in o tem, kaj v tujih skupinah bolniki opažajo. Zdravstvo včasih sledi tem zadevam, včasih pa ne. Vsekakor pa zdravstvo pozna precej stvari, ki pomaga, od kalcijevih antagonistov, dajo aspirin za te zadeve, dajo tudi druge stvari, tudi zaustavljati te intolerance, se da marsikaj narediti, tako da mogoče, da ne bom danes predolga, lepo bote, pa se še kaj javim.